Bohinský ledeník. V zelo hladnem obdobju ledene dobe, pred 20 tisoč leti, so ledeniki zadnjič segali od zemljinih tečajev daleč v notranjost kontinentov in pokrivali vsa večja gorstva. Led, ki se je zbiral v Julijskih Alpah, je drsel proti predgorju po dolinah Soče in Save. Z vzhodnih osteni Triglava se je stekal v Bohinj in nadaljeval pot proti Blejskemu kotu. O poledenitvenem vrhuncu je bil bohinjski ledenik debel do 800 metrov in se je prelival celo prek visokih dolinskih robov. Pri drsenju je led brusil površje pod seboj in oblikoval značilno ledeniško dolino v obliki črke U. Na višku zadnje pleistocenske poledenitve je bohinjski ledenik pokrival celotni Blejski kot, tudi vse manjše vzpetine. Segal je skoraj do Lesc in Radovljice. Pri tem je odrinil tok Save dolinke nekoliko proti vzhodu. V tundri in tajgi v okolici ledenika so živeli bizoni, mamuti, losi, jeleni, volkovi, alpski svizci. Zadnja pleistocenska ohladitev pa ni bila največja. V času svojega največjega obsega je bohinjski ledenik prekrival tudi precejšen del gorenskih ravnin. Med enim od starejših poledenitvenih vrhuncev je segal vzhodno od Radovljice in za seboj pustil značilno končno moreno, imenovano Obla Gorica. Vrnimo se v čas zadnje ohladitve. Tedaj je rob ledenika segal od Lesc do Zasipa, kjer sta dobro vidna dva grebena končnih moren, na katerih sedaj stojita cerkvi v Zasipu in Sebenjah. Rob ledenika se je nadaljeval prek Dolgega Brda do Zgornjih Gori. Tu se je skoraj staknil z ledenikom, ki je prinašal led po dolini Radovne. Ledenika sta za seboj pustila naravna amfiteatra, ločena z ozkim grebenom. Led je zapiral tudi vhod v Blejski Vinkar, zato je tam nastalo malo ledeniško jezero. Ko se je led začel topiti, je potok Rečica urezal strugo v sedline in s tem razkril zaporedje laminiranih sedimentov, ki so se tu odložili v času zajezitve. Ledena doba je bila klimatsko zelo razgibana. Ob ohladitvah so se ledeniki daljšali, ob otoplitvah pa krajšali oziroma talili. Ob napredovanju namreč ledenik pred seboj rine in kopiči drobiri z podlage, ki se pred njegovim čelom nabira v obliki grebenov imenovanih končne ali čelne morene. Sled prvih dveh zastojev umikanja mlajše pleistocenskega bohinjskega ledenika se je ohranila v dveh grebenih čelnih moren pri Dobravci. Na ravnici pred ledenikom je zastajala voda in s časom so tu nastala močvirja, deloma še ohranjena na blatih in jezercih. Med umikanjem iz Blejskega kota je ledenik zastal vse še trikrat, kot dokazujejo grebeni čelnih moren pri Pecavci in nad severovzhodnim obrežjem jezera. Starost njihovega nastanka ni natančno znana, so pa mlajše od 20 tisoč in starejše od 14 tisoč let. Pred čelom umikajočega se ledenika je začelo nastajati Blejsko jezero. Sprva je bila gladina približno 20 metrov višja od sedanje. Voda pa je iztekala pod stražo, skozi dolino zdaj imenovano Dindol. Šele ko se je ledenik umaknil v dolino Save Bohinke, se je odprl zdajšnji izliv jezernice pri Mlinem. Jezero v sedanjem obsegu je najverjetneje staro nekoliko manj kot 14 tisoč let. Ozračje se je še naprej ogrevalo in postajalo vse bolj podobno sedanjemu. Led se je hitro topil in se najprej umaknil v visokogorje, potem pa izginil. Ko se je ledena opora umaknila, so se s pobočji prožili plazovi in skalni podori. S klimatskimi nihanji so povezane tudi glacio-fluvialne terase, ki so jih odložile in urezale reke vzdolž nekdanjih ledeniških dolin. Reke so ob ohladitvah podnebja nasipavale velike količine proda, ob ogrevanju pa so ga odnašale. Tako nastale terase so vidne pod šopcem in lescami. Oblikovala jih je Sava, ki z globoko urezano strugo omejuje Blejsko pokrajino. Zelo slikovito je območje rečne doline z mokrišči pri Brjah.
Z umikom ledu so povezani tudi prvi sledovi človekovega bivanja v Blejskem kotu. Kamnito orodje iz mlajšega paleolitika je bilo odkrito v jami Poglejska cerkev, v prepadni steni nad ozelenelim amfiteatrom, ki ga je za seboj pustil bohinjski ledenik. Starodavni Bled. Naravno zavarovana Blejska pokrajina, ki jo v vencu obdajajo alpske planote. Od gorenskih ravnin pa jo ločuje globoko urezana struga reke Save, je bila že zgodaj obljudena. O tem pričajo številna arheološka najdišča. Najstarejši sledovi človekovega bivanja izvirajo iz zadnjega obdobja poledenitve. Pred 14 tisoč leti so na travnate Blejske ravnice prišli ledenodobni lovci. V jami Poglejska cerkev pri Polšici je bilo najdeno njihovo kamnito orodje, ostanki ognišča in veliko živalskih kosti. Orodje so izdelovali z odbijanjem lusk od jedra. Med uplenjeno divjadjo so bili najpogosteje kozorogi, srnjad in alpski svizci. Ob koncu mlajše kamene dobe in v bakreni dobi, pred več kot 6000 leti, je Blejska pokrajina postala zaradi ugodnega podnebja in rodovitnih tal privlačna tudi za naselitev poljedelcev in živinorejcev. Za bivališča so si izbirali težko dostopne kraje, kakršna sta prepadna pečina pri Bodeščah nad sotesko Save Bohinke ali pa otok sredi jezera. Tam so bile najdene skrbno izdelane kamnite puščične osti, kar dopušča sklepanje, da je bil lov še vedno pomemben način pridobivanja hrane. Pravi razcvet je doživel Blejski kot v bronasti dobi. To dokazujejo najdbe iz časa med 13. in 11. stoletjem pred našim štetjem, ki se jim pripisuje kultni pomen. Na jezerskem dnu pri izlivu jezernice sta bila najdena meča, verjetno vržena v vodo kot obredni daritvi. S podobnimi nameni sta bila zakopana najbrž tudi zaklada, odkrita na bregu jezera. Bogatejši je vseboval 29 predmetov, bronaste sekire, bodalo, kose bakrinih pogač, bronaste srpe, sulico, igle in našivek iz zlate pločevine. Zaradi dominantnega položaja in naravne zavarovanosti je bila za naselitev zelo primerna grajska uspetina. Na začetku železne dobe, okoli 800 pred našim štetjem, je postala in do prihoda Rimljanov ostala naselitveno središče Blejskega kota. Na severnem pobočju uspetine so bili odkriti ostanki večkrat predelane hiše, ene od mnogih brunaric železnodobne naselbine. Pripadajoče grobišče je bilo pod naselbino, na hrbtu zdaj imenovanem Pristava. Tu je bilo raziskano grobišče z 80 žganimi grobovi in dvema sežigališčema pokojnikov. V grobovih je bilo ob žarah najdeno tudi veliko različno oblikovanega posodja. Ter nakit, predvsem številne okrasne zaponke. Rimska doba na Bledu ni pustila veliko sledov. Blejski kot je bil le drobec mogočnega imperija na odmaknjenem podeželju. Je pa rimska civilizacija dosegla tudi te kraje. Izkopani zidovi v Želečah in Zasipu pripadajo podeželskim dvorcem.
Najdene okrasne zaponke kažejo nove modne vplive. S prestolnico v Rimu so bleske prebivalce povezovali tudi kovanci s portreti vladarjev. V pozni antiki je grajska vzpetina spet postala naselitveno središče. V 5. in 6. stoletju so na njenem zahodnem vrhu v zidani utrjeni naselbini bivali staroselski Romani. Ti so po propadu zahodno-rimske države najprej prišli pod oblast germanskih vzhodnih gotov, nato Langobardov. Vmes so bili vključeni v zgodnje bizantinsko državo pod vlado cesarja Justinijana. Svoje mrtve so pokopavali ob poti pod naselbino. Ženske so nosile značilen nakit, kakršna je okrasna zaponka v podobi pava, krščanskega simbola večnega življenja. Najgostejšo poselitev pokažejo najdišča iz zgodnega srednjega veka. Ta okoliš je bil sestavni del Karniole, domovine Slovanov. Tako Kranjsko ob koncu 8. stoletja označuje Pavel Diakon v znameniti zgodovini Langobardov. Eno najpomembnejših najdišč je pristava pod Blejskim gradom, kjer so arheologi odkrili veliko grobišče in ostanke slovanske naselbine z enoprostornimi lesenimi hišami, zgrajenimi iz brun ali debelih desk. Blejski Slovani so bili poljedelci in živinorejci. Ukvarjali so se z različnimi obrtmi, na primer s tesarstvom, kovaštvom in lončarstvom. V Sebenjah je bil najden zaklad železnih predmetov, ki pričajo o življenju domačina, v miru kmeta, v vojni konjenika. Med raznovrstnim nakitom so bili na Bledu najdeni tudi predmeti s krščansko simboliko, ki pričajo, da so tamkajšnji prebivalci postopno, večinoma v 9. stoletju, sprejeli krščanstvo. Temelji ene najstarejših cerkev so bili odkriti na Blejskem otoku. Iz zgodovinske brezimnosti se je Bled uspel leta 1004, ko se je prvič pojavil v pisnih virih. Že leta 1011 se omenja Blejski grad. Do konca 11. stoletja pa tudi večina sedanjih blejskih vasi. Blejski kot leži na ozemlju, kjer se stikajo alpski, sredozemski in panonski svet. V središču večinoma ravninske blejske pokrajine sredi gora je jezero. Nad njim pa na prepadni vzpetini tisočletni grad. Dežela Kranjska nima lepšega kraja, kot je z okoliščno ta podoba raja, pravi pesnik Preširen. Bled se v pisnih virih prvič omenja leta 1004, Blejski grad pa leta 1011.
z latinskimi besedami posestvo z imenom Bled, ležeče v pokrajini z imenom Kranjsko in Blejski grad, sta zapisana v darovnicah, s katerima je nemški kralj Henrik II. Podelil škofiji z Brixna Blejsko gospodstvo. Blejski grad je postal upravno središče briksenške zemljiške posesti na Gorenjskem. Kakšen je bil prvotni Blejski grad, ni znano. Po primerjavah iz 11. stoletja bi bila najverjetnejša stanovanska stavba, palaci, z dvoriščem obdanim z obodnim zidom. Pod gradom je bilo pokopališče. Tam je bilo najdenih več okrasnih zaponk, ena z likom vladarja, druga s podobo božjega jagnjeta, ki je upodobljeno tudi v grbu briksenške škofije. Več kot 300 let so graščino upravljali škofovi ministeriali, ki so se pogosto imenovali po Bledu. Verjetno v 12. stoletju so na dvorišču gradu zgradili samostojno kapelo in zunanje obzidje. Predvidoma v 13. stoletju so zazidali še drugi palaci. Srednjeveške stavbne dediščine se ni veliko ohranilo. Delno sta še ohranjena obzidje in vhodni stolp z romanskim stranskim portalom. Od leta 1371 do srede 16. stoletja so briksenški škofi Blejsko gospoščino dali v zakup gospodom Krajgom. Grad je bil gospodarsko in kulturno središče. Kraj, kjer se je srečevala družba tistega časa, saj so tja po različnih opravkih in nalogah prihajali ljudje različnih stanov in poklicev. V tem času sta bila sezidana drugi palaci in gotska kapela. Leta 1458 je Bled obiskal briksenški škof Nikolaj Kuzanski, kardinal, teolog in filozof, eden največjih mislecev 15. stoletja. Prizadeval si je za obnovo Blejskega gradu, ki ga je videl v slabem stanju. Potres leta 1511 je grad zelo poškodoval in že kmalu zatem so ga začeli obnavljati, kakor pričajo ohranjeni načrti. Tudi Blejsko